veseli, najo špelo, verjamem, da tebe tudi torej špela, ne? Da smo mamo Manko tokrat srečali. Kako ste vi bili zadovoljni? Vam je bilo všeč to? Meni se zdi, da bo odslej, če bi seveda še kdaj prišla med nas... Ne, zdaj vidim po tem aplauzu, da bi lahko zdaj le šla kandidirati za tega. Kaj je ta pahor? Kaj je on? Zato, no, on je šel zdaj v Ameriko, naj tam ostane, jaz bi pa zdaj kandidirala za tako, ne? Kaj je že on, predsednik, ali kaj je on? Premije. No, tu jaz bi bila premije, lej, prva baba, ne, reč, da nemam joškov, ampak lahko bi pa bila. Ali pa prva dama, kakorkoli že. Če ste za to, gospa, Manka bi vas še kdaj povabili tako? Ja, ne vem, če dovoljo. Se mi zdi, da bo kar bolj čisto, vse skupaj pa pestro tudi verjamem, no? Špela, kaj pa ti misliš? Ja, jaz sem za. Je nekaj, ti si kle ta glavna, veš. A ja, jaz sem ta glavna. Ja, najlepša si, lej, zdaj sem pa priznala, lej, lepša si, ko jaz. Se pravi, jaz sem potem trdo palico, ne, ko so preugotavljala. Ja, zdaj se bo... Jaz sem navdužena, da bi se meni priključila še ena predstavnica ženskega spola, ne? Ja, to je zdaj problem, pa bom jaz v manjšini, ne? Neč hudga, lej. Mo pa še enega deca prav lajkel. Moj korel nema kaj dela doma. Ti, samo jaz imam en pogoj. Ja? Ja. Ker če bom tako žejna pa lačna, ker sem bila, da ne snom več hodila, drug kaj den ima, da mi v odaji prinešaš eno celo korpco kakšnih klobas, kruha, vina in tazga. Ja. Če je to edini pogoj, potem z veseljem pripravimo kakšne koline. Jaz sem tako bi fair, zato kaj jaz pa ne smem tam lozati jest. Špela, ti ne smeš jest, sploh. Ker kaj? Zakaj? Zato, ker... Bo zame men ostalo. Dokler nimam tazga bavha. Zaključujemo za danes, če ne se bodo babe skrigali med sabo. Saj veste, dobro, da imamo Mariel dovolj, ker od slevo tukaj precej več dežja, deževalo bo. Tako da, srečno do prihodnič, še vidve svojo rečeta. No, zdaj si povedal. Ja. Veseli nas, da ste bili zopet na TV Golica, kjer je vedno veselica. Ne vročejo teh reflektorjev, sem malo za švico. Pohaj. Danes smo bili trije, torej Domen Hren, mama Manka in moja malenkost. Vidimo se zopet naslednji teden ob isti uri na isti sedežni garnituri. Lepo se imejte, lahko noč. Srečno. A ja, moram tle ostati. A jaz igram črke, lej črke grajo. Črke? Ja, lej grajo, napisi, navideš.